Lep pozdrav s komentatorskega mesta v Ljubljanskih Stožicah, drage prijateljice in prijatelji nogometa. Dobrodošli v družbo prvakov in prve lige Telemach. Pred zadnje dejanje v velikonočnem 28. krogu bo tradicionalni prvoligaški derbi med Olimpijo in Koprom, ki ju trenutno na lestvici loči 13 točk. V pokalu potem čim boljši in se približali tej tako želeni lovoriki. Jelšnik je padel, Turdov do žoge in gol! Olimpija je prišla do vodstva z 1-0 že v 7. minuti. Ivan Durdov VAR še pregleduje zadetek, ki so ga dosegli Ljubljančani. Ja. Offside, gol ne velja. Sole, dolga žoga, dobro jo je umiril Raul Floruč, potem pa padec Avstrica in dosodil je prekršek Alen Borošak, ali je to 11 metrovka celo za Olimpijo, mislim, da kaže na belo piko Alen Borošak. Bručić in tudi Raul, oba sta na tleh, poglejmo, kaj se je zgodilo in ali se je zgodilo znotraj kazenskega prostora. Preučuje izvajalce, s katerimi se sooča Timi, Max Elšnik ali Jan Koprivec. Elšnik strelja in gol! Olimpija vodi 1-0, začetek 33. minute, strelec pa Timi, Max Elšnik. Ja, zadetek, ki bo zagotovo naredil tekmo še bolj zanimivo. Je pa tudi tokrat Janko Privet dokazal, da je izvrsten pri branjeno 11 metrov, vendar strel Timija Maksa Ešnika je bil dovolj močan. Tam je pa Baj, izbija Mohamed Begović, ki je končal na tleh. Medtem pa proti napad domačih. Motika je krenil proti vratom Koprivca. Motika preigrava, priložno za Raula in gol! 2-0. Podvojena prednost zeleno-belih v 36. minuti. Strelec pa Raul Aleksander Floruč. Ja, odličen prodor Nemanje Motike, ki nekako ga branilci Kopra niso uspeli zaustaviti. Raul Floruč je napad po levi strani spremljal in zaključil za vodstvo Olimpije 2-0. Očitno je izgubil kar precej moči. Pod taktirko portugalskega trenerja zelo veliko igral. Motika prevzema žogo, Motika pred vrata in gol! 3-0 za Olimpijo v 65. minuti je zadel Marko Brest. Po podaji Nemanje Motike je do svojega tretjega zadetka v dresu Olimpije prišel Marko Brest. Ja, Nemanje Motika se je danes izkazal s številnimi preigravanji in tudi tokrat je lepo našel Marka Bresta, ki je dosegel, tako kot si dejal, svoj tretji zadetek v prvenstvu. Za Olimpijo, ja, prej je dal še dva za Alumini v tej sezoni. Je na domačih tleh do sedaj osvojila 21 točk, pred njimi pa je Maribor, Celje in pa Bravo. Zdaj pa gol za Koper. Zadel je Timotej Ankada, mislim, da neposreden strel Francoza, to je njegov 7. gol v tej sezoni. Kar nekaj nogometašev je pred vrati zgrešilo žogo. Saj nekako se približati Olimpiji bodo morali tudi tvegati. Pristrič je zdaj ukradel žogo, podaja pred vrata in zgrešil je Motika. Krasna priložnost. Še enkrat Timotej Ankada išče Bručića. Podaja pred vrata, Osuđi in gol! 3-2. Še drugi gol za Koper v 89. minuti je zadel Osuđi. Ja, ravno kar sem želel nekako poudariti, da je Osuđi neviden na igrišču. Takoj me je demantiral odličen prodor Karla Bručića in pa pravočasno utekanje
pravočasno tekanje osuđija, ki se je seveda našel na pravem mestu in rutinirano zadev. Zgledalo je, da bo šlo precej enostavno na koncu, pa težka, težka tekma. Ja, imeli smo eno zelo dobro situacijo za zaključiti tekmo. Zdaj, kakor sem jaz videl, je bilo tam teže zgrešiti kot zadet, ampak sigurno, da nisem zadovoljen z zaključkom tekme, ampak razumem, en mesec nismo zmagali, čuti se ta nervoza in najbolj pomembno, da smo zmagali in potem je vse laže, si bolj samozavesten, ampak po drugi strani se pa mora zavedati tudi svojih napak, tako da verjamem no, in sem optimističen za nadaljevanje prvenstva, da bo bolje. Prvi polčas pravzaprav popolna dominacija, stiskali ste Koper, potem pa tam nekje od 55-60 minute so bili pa oni tisti, ki so se preselili na vašo polovico. Tim je rekel, utrujenost, ste se kaj pogovarjali s fanti, zakaj se je to zgodilo oziroma? Ja, imeli smo potem tudi nekaj težav s poškodbam, naprimer Tim je pač po mojem govoru v svojem imenu, vedel sem, da bo malo utrujen, ampak na medaju to, kaj je bilo potrebno, neko stabilnost, nismo zgubljali lahkih žog kot na prejšnjih tekmah, ampak še enkrat z zaključkom nisem zadovoljen, tako da na tem bomo mogli delati in nač gremo naprej. Tim je na poziciji zadnje vezni na šestki, zakaj danes? Ko smo mi pravi, Timi lahko igra karkoli, ampak se mi zdi, danes je igral Diogo in smo malo zamenjali sistem. Diogo se na tej poziciji najbolj znajde, tako da zelo dobro je treniral. Mislim, da so fanti tudi razumeli sporočilo. Trening je za mene zelo pomemben in tisto, ki bo opozaril nas, se bo tudi igral. Prihodnji teden vas čaka Rogaška. Tiste prve tekme v sezoni proti Rogaški so bile relativno lahke, zdaj Rogaška ni več tako zelo lahka tekme, kot se je še zdelo recimo pred začetkom spomladanskega dela. Tudi prva ni bila lahka, to tekmo bi lahko tudi zgubili, mislim, da je to dovolj veliko opozorilo za nas, sploh na domačem igrišču so zelo nevarni, ampak mi moramo pač verjeti v sebe in odigrati eno hrabro dobro tekmo. Zoran, hvala in srečno. Hvala ti. Pred tekmo so se pogovarjali, dejali ste, ta tekma bo zrelostni izpit za moje fante. Zdaj, glede na to, da greste v Koper nazaj z ničlo, prevedem, da ga niso opravili. Ja, to, kar sem rekel že pred tekmo, to, kar smo iskali, da povežemo celo tekmo v nekem pravem ritmu, se ni uresničal. Prvi polčas zelo slab z naše strani. Ogromno napak pri čistih nekih pasih. Medtem ko drugi polčas po zaostanku 2-0 smo šli bolj odločno, ampak je bilo to prepozno in tako kvalitetna ekipa kot Olimpija te enostavno kaznuje in čestitam vam na zaslužene zmage. Nekaj podobnega se je pravzaprav zgodilo tudi v Mariboru. Ne? V Mariboru slabši prvi polčas, potem ste v drugem začeli zelo ekspresno. Zdaj ste potrebovali 10 minut, tam od 55 minute naprej se mi zdi, da ste bili vsaj enakovredni, če ne celo boljši tekmec. Ja, isto je bilo z Mariborom na isti način. Zelo slabo šlo tekmo. Očitno je to, lahko rečem psihološki nek vidik. Težko držimo koncentracijo 90 minut in zato se nam to tudi dogaja. Zdaj, psihološki moment, koncentracija v sredo bo treba biti tam z glavo, kjer je treba biti. Ne? Lahko rečemo tekmo sezone ali ne proti Muri, pokal? Ja, lahko rečemo, da je, mislim, normalno zelo pomembna z vidika, ker preko pokala lahko priješ v Evropo in tega se mi zavedamo in moramo se čim bolj pripravljati na tekmo. Hvala in pa srečno. Hvala. Na začetku je izgledalo, kot da bo šlo vse relativno gladko, bova temu rekla, zdaj na koncu pa ne bom rekel, da ste se tresli, ampak vendarle, ne, lahko bi se končalo tudi precej slabše. Ja, mislim, na koncu je kar bila panika. Ampak cela tekma bila taka, no, že od prvega polčasa, ko smo dali prvi gol, pa nam ga je VAR vzel, je skozi bilo malo gor dol, pa dosti nekih takih 50-50 prekrškov, pa sodniških odločitev, ko ne veš, v kjero smer je pravilno. Zdaj na koncu, ne vem, naši so tudi zahtevali penal za 4-1, pa pol naslednji minuti dobi za 3-2, pa so oni v igri do zadnje minute, ampak mislim, na koncu, hvala Bogu, smo zdržali, pa so tri točke ostale v Ljubljani, kar pa je pač tudi bil naš glavni cilj, ne, po teh, mislim, na treh remijih v ligi,
smo rabili zmago. Ne, in, ja, na koncu niti ni važno, na kak način sam, da nam je uspelo. 24. februarja ste na zadnje zmagali, tako te tri točke res pridejo še pravzaprav. Kako prav, kaj se je zgodilo v končni fazi? 60 minut ste bili tisti, ki ste imeli tekmo povsem pod kontrolo, potem pa v določenem trenutku pa vsi fantje pravzaprav na svoji polovici. Taktično, z strani trenera, enostavno pač vodimo toliko, da ne bom rekel, ni treba več igrati. Ne, ni bilo dovenih navodil iz strani, iz klopi. Mislim, da smo energetsko padli, če smo čisto iskreni. Zdaj, ko mene ni bilo, no, so fanti rekli, da je bilo kar, da je bil kar naporen tempo, kar se tiče treningov. Tudi jaz sem igral v torek 90 minut in se zadnje pol ure se to malo poznalo in mislim, da je bil to glavni razlog. Oni so pa imeli par adutov iz klopi, ki so izjemno hitri za našo ligo, fanti, in so nam začeli delati preglavice, ker če bi stali visoko in jim pustili prostor v zadi, so hitro v golu. Tako zdaj zadnja situacija, ko je Lasicko so spodrsno, kada je res izjemno hiter. No, in ja, posledično smo se malo povlekli, da ni bilo tega prostora iza naše zadnje linije. In, na koncu težka tekma, ampak kako sem rekel, smo zadovoljni za zmago. Potkaj, jaz to si rekel, da pri 11 metrokah si tako, kot da bi se zjutraj zbudil, kakšen je bil puls danes, ko si vzel žogo? Danes je bil višji, čisto iskreno, zato ker je Koprivce tudi tisti, ki mi je zadnji obrano, ko še je bil v Sežani, tisto je bil moj zadnji izgrešen penal in nisem imel tudi dobene informacije pred tekmo, ki je mogoče njegova slabša strana ali pa kaj podobnega, tako da sem šel malo po občutku in na srečo je bil dovolj močan pa nizek udarec, da je ni dosegel in Elišnik ponovno zanesljiv s penalo, tako da serija se nadaljuje in sem vesel za ta zadetek. Ti mi hvala in pa srečno. Hvala. Pred enim tednom smo se v Mariboru pogovarjala, da je bilo težko tudi danes. Bova rekla, tako blizu pa v končni fazi vendarle tako zelo daleč. Ja, bova kar rekla, da je zelo daleč. V bistvu ne moremo tako začeti tekme. V bistvu se dobesedno bojimo, se podaja žogo. V prvem počasu nas je Olimpija stisnila in težko je priti, kaj povedati. Res, da smo prišli pol ven in lahko bi še na koncu izenačili, ampak treba strani glave in 90 minut oddelati, ne samo 20 minut ali pa 30 minut na koncu. Zdaj vas čaka v bistvu sredo, lahko rečeva tekmo sezone ali ne proti Muri? Ja, 100%. Če hočemo kaj rešiti v tej sezoni, je to, da gremo naprej v pokalu nujno in 100% bomo mogli pokazati drugačen obraz, bolj kompaktnost na grišču in ne vem, kako se izraziti drugače, ampak več atributov, bom rekel tako. Zdaj prvenstvo pravzaprav na petem mestu ste, zdaj naprej boste težko pogledovali, zdaj najbrž morda bo treba začeti gledati celo nazaj, ne? Ja, kot smo rekli, treba tekom po tekmo. V prvenstvu bo treba do konca garati in pridobivati točke, ker se vztrajno bližajo ekipe pod nami. Ja, hvala in pa srečno. Hvala tebe.